Pozdravljeni in dobrodošli v seriji Pastirjeva palica. Sem Nina Monjos in bom skupaj z vami danes pogledala 19. poglavje, ki govori o nebesih. Vsak od nas je že slišal za nebesa. Za nekatere je to nekaj mističnega, čarobnega, nedosegljivega. Za druge pa, ki hodimo tesno z Jezusom, so nebesa nekaj zelo resničnega. Poglejmo najprej, kaj nam svetopismo pravi o nebesih. V 5. Mojzesovi knjigi, 26. poglavje, vrstica 15, lahko preberemo, da so nebesa prebivališče Boga. Vemo sicer, da je naš Bog vse prisoten, vendar bi lahko rekli, da so nebesa nekako njegov sedež, njegov glavni štab. Tam ima on svojo prestolno dvorano, odkoder vlada. Tam je njegov prestol in na njegovi desnici sedi sam Jezus. Tam je prostor Božje slave, kjer angeli 24 ur na dan slavijo Boga. Nebesa so tudi prihodni dom vseh pravičnih, vseh vernikov. V 2. pismu Korinčanom namreč beremo, da imamo v nebesih mi zgradbo od Boga, ki je večna, torej čaka nas dom. Nebesa so veliko več, kot bi si mi lahko kdajkoli predstavljali. Je kraj nenehne slave in večnega čaščenja. So neskončno v času. Predvsem pa so nebesa prostor, kjer zlo nima nobene moči in ga tudi ne more omadeževati. V knjigi Razodetja v 21. poglavju lahko preberemo, da vanje nikdar ne bo stopilo nič nečistega, pa tudi nihče, kdor počenja gnusobo, laž, ampak bodo vstopili samo tisti, ki so vpisani v Jagnjetovi knjigi življenja. V knjigi Razodetja je vpisan tudi Novi Jeruzalem, ki prihaja iz nebes. In to je kraj, kjer ni noči, kraj, kjer ni prekletstva. To je kraj, kjer ni bolečine, ni joka, ni žalosti in ni smrti. Nebesa namreč izkazujejo celotno Božje veličanstvo in so prostor vse svetosti. In vsi mi, ki smo verniki, imamo poseben odnos do nebes. Vemo namreč, da mi tja pripadamo. Tam je naš prostor, saj nas je sam Bog postavil v nebesa v Kristusu Jezusu. Tam je vir našega življenja. Ko mi sprejmemo Jezusa kot našega rešenika, je naše ime namreč zapisano v knjigo življenja, ki se nahaja v nebesih. In naše oči so nenehno uprte tja. Tam je shranjen ves naš zaklad, vsa naša neveneča dediščina, kot je zapisano v 1. Petrovem pismu. Za konec pa preberimo še obljubo, ki nam jo je pred vrnitvijo nebesa dal sam Jezus. Vaše srce naj se ne vznemirja. Verujte Boga, tudi vame verujte. V hiši mojega očeta je veliko bivališč. In če bi ne bilo tako, ali bi vam rekel, odhajam, da vam pripravim prostor. Ko odidem in vam pripravim prostor, bom spet prišel in vas vzel k sebi, da boste tudi vi tam, kjer sem jaz.